AMZS idealna linija o zadnjih dveh dirkah svetovnega prvenstva v motokrosu, ki sta bili v Mantovi v Italiji. Tim Gajser, tretji motokrosist sveta razreda MXGP v letu 2021. Sedemnajsta predzadnja dirka sezone svetovnega prvenstva v motokrosu se za Tima Gajserja ni začela srečno. V prvem ovinku se je izognil tekmecem na tleh in zapeljal s proge. Ovinek je presekal in nadaljeval z vožnjo, v kateri se je izkazal z nepopustljivostjo ter se prebil do drugega mesta, ki pa ga je izgubil v finišu, saj ga je prehitel Jeffrey Herlings. V cilj je pripeljal tretji. A komisarji dirke so mu prisodili kazen 5 mest zaradi manevra v prvem ovinku, kar je pomenilo 8. mesto. Zmagal je Romain Favre. Tudi štart druge vožnje se slovenskemu motokros šampionu ni izšel po željah. Na prvo merilno točko je namreč pripeljal 10. Nato je nanizal nekaj hitrih krogov in mojsterskih prehitevanj ter se prebil do 3. mesta. Više pa ni šlo, saj sta Herlings in Favre pred njim vozila brez napak. Gajser je v cilj pripeljal na 3. mestu, skupno na dirki pa je bil 4. Zmagal je Herlings, ki v skupnem seštevku za vodilnim Favrom zaostaja samo 3. Gajser na 3. mestu ima 15 točk manj od Francoza. V razredu MX2 Jan Pancar v kvalifikacijah ni blestel. Postavil je 18. čas. V prvo vožnjo se je podal zadržano in previdno. Na prvi merilni točki je bil šele 21. A kljub temu se je na zahtevni progi z mehko podlago zgoraj in trdo spodaj vseeno dobro znašel. V cilj je pripeljal na 16. mestu. Zmagal je novi svetovni prvak v tem razredu Maxime Renault. Pancar se zaveda, da lahko samo ob boljšem štartu doseže rezultat, ki bi zadovoljil njegove apetite. V drugi vožnji se mu je posrečil. Iz prvega ovinka je pripeljal na 13. mestu, nato pa se hitro prebil še 3 mesta više. Vozil je zbrano in pogumno, kar mu je prineslo drugi rezultat sezone, saj je v cilj pripeljal 11. Na dirki pa je osvojil 14. mesto. Vožnjo in dirko je dobil Jago Gerc. Pancar pa v skupnem seštevku pred zadnjo preizkušnjo sezone ostaja 20. Zadnja 18. dirka sezone svetovnega prvenstva v motokrosu je znova potekala na progi Tazio Nuvolari v Mantovi. Tim Gajser je kvalifikacije opravil s 6. časom. Štart v prvo vožnjo pa se mu ni izšel najbolje. Na prvo merilno mesto je namreč pripeljal 8., a se je nato hitro prebil do 3. Žal sta glavna tekmeca Jeffrey Herlings in Romain Favre vozila imenitno in ju ni uspel ujeti ter prehiteti. Nizozemec in Francoz sta v cilj pripeljala na mestih 1 in 2, ter bila pred zadnjo vožnjo v sezoni točkovno povsem izenačena. V drugo vožnjo dneva, ki je neposredno odločala o naslovu svetovnega prvaka, je Gajser štartal bolje. Po prvi merilni točki so bili pred njim le Jorge Prado ter oba kandidata za najboljšega motokrosista sveta. Gajser je Prada prehitel ter se znašel za Favrom. A Francoz je klonil pod silovitim pritiskom rezultata ter Gajserju omogočil skok na 2. mesto. Herlings je bil tokrat izjemen. Odpeljal je mojstrsko in brez napak ter se je veselil naslova svetovnega prvaka. Gajserju je pripadlo 2. mesto v vožnji in tudi na dirki. V skupnem seštevku točkovanja za svetovno prvenstvo v razredu MXGP pa je na koncu 3. Jan Pancar je v razredu MX2 v kvalifikacijah vknjižil 13. čas, kar je bilo dobro izhodišče za obe vožnji. Prve ni začel najbolje, saj je po prvi merilni točki tekmece začel loviti z 19. mesta. Ponovno je vložil ogromno truda in energije, kar se mu je na koncu poplačalo, saj je ciljno črto prečkal na 15. mestu. Zmagal je Jago Gerc. Tudi drugo vožnjo je Pancar začel dokaj zadržano in previdno. Na prvem merilnem mestu je bil namreč šele 22.
a z ustrajnostjo, borbenostjo in nepopustljivostjo se je prebijal po lestvici ter se je na koncu v cilj pripeljal na 14. mestu. Zmago si je privozil Maxime Renault, sicer novi svetovni prvak. Zmaga na dirki za veliko nagrado Mantove pa je pripadla Jagu Gercu.